Vitas, živijo. Ponovno smo skupaj v naših Vitas Energy online vajah. Z vami bo Mojca Ribič in danes se raztegujemo. Danes se raztegujemo zgornji del telesa, torej prednjo prsnico, zadaj med lopatične mišice in pa seveda stranske trupne mišice. Ok, bomo se mečkeno najprej sprostili, zavrtimo lepo nazaj. In globoko dih. In izdih. Kršel dih. In izdih. Sprosti. Ok. Najprej se postavimo v našo osnovno pozicijo. Torej, stopala v širino bokov, sporedna, stisnem, podaljšam, rame nazaj, sprostim, brado sporedna, slom in pogled raven naprej v višini oči. Ok. In sedaj prekrižam dlani, druga v drugo, ok, in se raztegnemo navzgor, proti stropu, navpično navzgor. Smo. Tukaj mečkam paste, da vam takole ne uidejo ramen vzgor, ampak jih potisneš navzdol. Ok. Zdaj pa držiš center in vdihneš. Globok vdih. In se raztegneš v stran. Torej, raztegujemo stransko trupno mišico, pazite na ravno črto, da se ne zvračate naprej ali nazaj. Morate ostati nekako v ravni črti. Ok. Tako da dejte to mečkam paziti in že držimo, raztegujemo in dihamo. Globoko dih in izdih. Kršel dih. In izdih. In vdih. In izdih. In vdih. In izdih. Kar gremo gor, vdih. In sprosti izdih. Sprostimo. Ok, stresemo. Gremo na drugo stran. Krnemo globoko dih, prekrižaš, zravnaš, rame dol, ok? In izdih, greš na drugo stran, spet pazi na zvračanje telesa, ostanemo v ravni črti in držiš, razteguješ. Globoko dih in izdih, globoko dih in izdih. Globoko dih in izdih, seveda dihamo s celim telesom, globoko dih in izdih, globoko dih in izdih in vdih in sprosti. Rame nazaj, mečkan zavrtiš in streseš. Mečkan umirimo. Globoko dih. Izdih. Še vdih. In izdih. Ok, sprosti. Gremo naprej. Zopet prekrižamo dlani. Jaz se obrnem v stran. Ok. Zdaj bomo med lopatične mišice zadnje raztegovali in sicer vdih in upogni daleč nazaj in roki daleč naprej, brada na prsnico dol in sprostiš. In dihamo, globoko dih in izdih,
globoko dih in izdih, globoko dih in izdih, globoko dih in izdih. Sprostimo. Zavrti nazaj, gremo v spet zravnano držo in sprosti. Ok, gremo še na tole prednjo mišico, prsnico. Zopet prekrižamo dlani, ok, ampak jih prekrižamo zadaj. Ja? Zadaj prekrižaš in rame močno nazaj, raztegneš in potisneš prsni koš daleč naprej. Pogledaš rahlo navzgor, rahlo še pokrči kolena, bo šlo lažje, ok? In samo dihaš. Začutiš, kako se prsnica razteguje, globoko dih. In izdih, globoko dih. In izdih. Globoko dih in izdih, globoko dih in izdih, globoko dih in izdih, sprosti. In stresemo. Ok, večkrat zavrtimo nazaj. In sprostimo celotno telo. Zapremo oči in samo dihamo s celim telesom, globoko dih. Zadržimo dih, začutimo, kako se sproščajo mišice. Aktiven izdih. Globoko dih. Zadrži dih. Začuti sprostilni val, kako potuje po mišicah in vsako mišico sprosti. Izdih. Globoko dih. Zadrži dih. In izdih. Počasi odpremo oči. Mečkam roke, prste, raztegnemo dlani in sprostimo. Tako, kratek raztegovalni del je za nami. Upam, da ste začutili vse mišice, kako so se super stale raztegnile, tako da to vajo naredite večkrat na dan, sploh tisti, ki skozi sedite za računalnikom, ok? Tudi vsi drugi, ki tudi brskate večinoma po telefonu, je to super vajca, da razbremenite celoten tale zgornji del in pa seveda tudi stranski del, a ne? Ker ponavadi smo, nismo ravno v pravi drži, a ne? Tako da, tako, jaz vas lepo pozdravljam, če bo kaj nejasnega, mi pišite info@lavitas.si. Do naslednjič vas srčno pozdravljam, imejte se fino in vidas, čau, čau.